da smo priprti, tudi, da sem jaz priprt, kar seveda ne drži. Jaz sem prostovoljno sodeloval pri tej preiskavi, ker zastopam mestno občino Murska Sobota. Mi je bilo vseeno, kaj bodo zdaj sedaj oni gledali za dokumentov. Gre pa seveda za druga dva gospoda, ki sta preiskovana in sta osumljena, mi pa ne, jaz kot župan, tudi mestna občina kot taka ni v tej zadevi, bom prav osumljena ali preiskovanec ali, ali kaj drugega. Le dokumente so iskali, ki bi lahko služile potem v postopku dokazovanja tisto, kar so trdili. Logistični center Bežnic pa niti ni v vaši občini. Točno tako. To logistični druga. Center, ki ga je želela izvajati Luka Koper in je v drugi, na območju druge občine, v mestno občino Murska Sobota, nima direktne veze. Dobro, rekli ste, niste bili ne preiskovanec, ne zaslišanec. Ne. Ni vam niti bila odzeta prostost, ni vam bilo, niste bili niti zadržani, ampak da bi pa komunicirali z mediji, vam pa niso dovolili. Kakšno pravico imajo, da vam ne dovolijo? Glejte, to pa res, jaz sem jih vprašal, ker je bilo vedno več klicev vas, predstavnikov medijev, ali lahko z vami komuniciram, je, so rekli, da ne. Potem sem pa, ko smo... Torej, povsem svobodni niste bili? Ja, povsem svobodna seveda nisem bil, ne. Ko sem pa zasledil na spletnih straneh, namreč tudi naš odvetnik je bil zraven, je malo brskal po internetu preko telefona in zasledil izjave elektronskih medijev v smislu, da je župan priprt, da je sumljenec, ne vem kaj še vse. Pol pa mi se prav sigurno ni bilo vseeno, pa tudi slabo luč se je takol drugače vrgla na mestno občino Murska Sobota, potem sem pa rekel, gledajte, mi bomo takol drugače mogli in morali in čutim dolžnost, da skomuniciramo preko medijev za našo javnostjo, da ne bo res kdo mislil, da smo mi tukaj ne vem kakšno vlogo odigrali takšno ali drugačno negativnem smislu. Ne. Zato sem takrat tudi jim povedal, povejte, kdaj bo konec te preiskave, da skličemo tiskovno konferenco, da gremo na radio, damo izjavo za televizijo, če je treba, ravno s tem namenom, da seveda očistimo ta madež, ki je nepotrebne, mogoče bil sedaj vržen na mestno občino Murska Sobota, pa ne nazadnje tudi na mene osebno. V kakšnem odnosu, poslovnem ali kakšnekoli zasebnem, ste z Robertom Časarjem? Z Robertom Časarjem nisem v nobenem odnosu, on je bil direktor Luke Koper, če se spomnite pred časom, pred kakšnim leto, pa pol nazaj ali pa pred dvema letoma, je bila sklicana tiskovna konferenca, kjer so predstavljali ta logistični center in na kateri so bili, mislim, da trije ministri prisotni. To je Beltinski center. Bil je, da, Luka Koper na območju Lipovec, torej izven naše občine in takrat so bili prisotni trije ministri, bilo je to pred volitvami, bil je tudi prisotnost bila dva župana, mestna občina kot take sploh vabili niso na, na tisto tiskovno konferenco. Torej, nobene povezave tukaj z mestno občinami. Kakšna povezava vas in Roberta Graja, drugega, ki je še omenjan v tej zgodbi, čeprav mi je danes sam zatrdil, da ni bil v nobenem kontaktu s policisti ali s komerkoli danes? No, povezava gospoda Graha in pa mene ni razen toliko, kolikor on kot privatnik dela kakšne posle geodetske za občino, za koga okoli drugega. Drugače pa nobene povezave v zvezi s tem projektom, namreč, kolikor sem slišal, je gospod Grah ta zemljišče odkupoval po pogodbi mogoče z Luko Koper ali s komkoli na območju, ki je izven naše občine in mi sploh nimamo pristojnosti na tistih zemljiščih. Mislite, da po vsem, kar se ta trenutek dogaja, piramida, projekt Piramida imaš nekako možnost, da zaživi v, na območju mestne občine Murska Sobota ali Pomorju? No, gledajte, meni osebno je zelo, zelo v interesu, da ta zemljišča, ki so danes kmetijska na, na območju izhoda za avtoceste in so v lasti države, postanejo čim prej, ker je velik kompleks, stavbna, torej država sama sebi poveča ta zemljišča in še vedno ostane ona lastnik. Zakaj? Zato, da imamo možnost novega razvojnega pola za potencialne investitorje. Prihajajo različni. Tudi če bo projekt Piramida, ki ni slab projekt, kot tako moram povedati, ampak seveda morajo biti izdelane vse polno strokovnih podlag, dodatni strokovni podlag, takšne, kot so že bile izdelane za Primorsko in katere je že financirala država, mislim, da tri ministrstva so financirali, ampak ker se niso uspeli dogovoriti na primorskem delu, so prišli na ta pomorski del. Ne? Torej, meni je v interesu, da ta zemljišča postane stavbna, ker pa je ministrstvo za kmetijstvo od nas kot občine zahtevalo, če vi dobite kmetijska zemljišča, ki so v lasti države, da vam dovolimo, da ta zemljišča postanejo stavbna, pa še vedno v lasti države, 32,4 hektarja tako velika, potem vi že obstoječa stavbna zemljišča namenite v isti velikosti za kmetijsko proizvodnjo. In mi smo našli 28,8 hektarjev teh zemljišč, ki so že stavbna in jih namenjamo v novem prostorskem aktu za kmetijsko proizvodnjo. In ravno včeraj smo dobili od ministrstva za kmetijstvo
še en mail, oziroma še en Fox, po Foxu sporočilo, da vztrajajo, da najdemo še tistih 3,6 hektarjev razlike, da bo res, če dobite 32, ena za ena, torej 32,4 zemljišč, ki so v državni lasti in so kmetijska, da postane stavbna, želimo, da tudi 32,4 hektarjev stavbnih zemljišč postane kmetijski, oziroma postanejo, jih namenimo za kmetijsko proizvodnjo. In mi bomo to dokument seveda dopolnili in ga poslali tudi ministru za kmetijstvo, ker čakamo že nekaj mesecev, da dobimo dokončen odgovor, ali nam dajo soglasje ali ne. Lastništvo pa ostane še vedno v državni lasti. Še eno vprašanje, ki je zmeraj predmet volilnih kampanj, ali ste vi ali vaš brat lastnik katere od teh parcel, o katerih smo zdaj govorili? Ni, glejte, ne jaz, ne moj brat, ni lastnik nobenega od zemljišč, ki so tukaj sedaj preizkušamo v igri. In moj brat ni lastnik nobenega zemljišča v mestni občini Murska Sobota. In jaz sem lastnik le tistega zemljišča, kjer je moja hiša in stanovanje, kjer živi moja mama. Nobenega drugega zemljišča nisem lastnik, tako da vsi tisti, ki namigujejo v tej predvolilni... Ste bili ali kako to, da niste zdaj nobenih lastnik? Nisem bil lastnik nobenega zemljišča, več kot tistega zemljišča, kjer imam danes hišo. Dobro, toliko imam jaz tudi. Tom Štihec, hvala lepa in upam, da boste danes mirno spali. Hvala tudi vam za to možnost, da pojasnim.